Tudi ona dva sta pripovedovala, kaj se je zgodilo na poti in kako sta ga prepoznala po lomljenju kruha. Ko so se oni pogovarjali o tem, je sam stopil mednje in jim rekel: "Mir vam bodi." Vznemirili so se in obšel jih je strah. Mislili so, da vidijo duha. Dejal jim je: "Kaj ste preplašeni in zakaj se vam v srcu oglašajo dvomi? Poglejte moje roke in moje noge, da sem jaz sam. Potipljite me in poglejte, kajti duh nima mesa in kosti, kakor vidite, da jih imam jaz." Ko je to rekel, jim je pokazal roke in noge. Ker pa od veselja še niso verjeli in so se čudili, jim je rekel: "Imate tukaj kakšno jed?" Ponudili so mu kos pečene ribe. Vzel jo je in jo v pričonjih pojedel. Na to jim je rekel: "To so besede, ki sem vam jih povedal, ko sem bil še pri vas. Mora se izpolniti vse, kar je pisano o meni v Mojzesovi postavi, prerokih in psalmih." Tedaj jim je odprl um, da so doumeli pisma. Rekel jim je: "Tako je pisano, Mesija bo trpel in tretji dan vstal od mrtvih. In v njegovem imenu se bo oznanilo vsem narodom spreobrnjenje v odpuščanje grehov, s čimer bodo začeli v Jeruzalemu." Vi ste priče teh reči.